pri varnosti cepiv je pogosto nek mit, ne, da otroci dobijo preveč cepiv, da to lahko vpliva na razvoj določenih bolezni, da so določeni aditivi, ki so v cepivih škodljivi, da to preobremeni imunski sistem, da pride do neželenih učinkov, ki so lahko resni. Tako da tukaj v bistvu, kar se varnosti cepiv, teh, ki jih uporabljamo v otroški populaciji, lahko zagotovim, da so res preizkušena in varna. Zdaj tukaj v bistvu govorim o vseh drugih cepivih, ki jih uporabljamo v otroški populaciji.